Zgodbe iz Narnije, Lev, čarovnica in omara. 12. poglavje. Petrova prva bitka. Medtem ko je potekal ta pogovor med škratom in ledeno kraljico, so milje stran otroci in bobri uro za uro, kakor v čudovitih sanjah, hodili po svojem cilju, proti svojem cilju. Plašče so že davno odložili. S časom so celo prenehali z vzkliki opozarjati drug drugega. Poglej, tamle je vodomec, ali joj, zvončice, ali po čem je tako zadišalo. Ali prisluhnite temu drozgu. Molče so hodili naprej in opijali vase spremembe. V tem, ko jih je pot vodila iz sončnih predelov v hladno, zeleno goščavje, ter jih nato popeljala na široke, mahovnate jase, kjer se je nad njimi razprostirala listnata senca visokih brestov in skozi goste šope cvetočega ribeza ter med gogovimi grmi, kjer jih je od sladkega vonja skoraj zajela omotica. Bili so prav tako presrečni kot Edmund, ki so videli, da se zima poslavlja. Gost pa se je v nekaj urah iz januarskega preobrazil v majskega. Niti o tem niso bili poučeni. Pač pa je dobro vedela čarovnica, da takšna sprememba brez vsakega dvoma ni zanikala Aslanove vrnitve v Narnijo. Vedeli so le, da je neskončno zimo pričarala ona s svojim urokom. Ob pričetku te čudežne pomladi je bilo takoj vsem jasno, da so šli čarovničini načrti po zlu, in sicer hudo po zlu. Ko od juga ni odnehala, se jim je posvetilo, da se čarovnice ne bo več mogla voziti sanmi. Poslej niso več tako hiteli, ter so si večkrat in za dalj časa privoščili počitek. Seveda so bili že precej utrujeni, ne pa do konca z močmi. Bili so zgolj počasni, zasanjani in umirjeni kot človek ob koncu dolgega dne, ki ga preživi na prostem. Suzani se je na peti naredil majhen žulj. Že pred časom so zapustili tok velike reke. Zaviti je bilo treba nekoliko na desno. To je pomenilo proti jugu. Če so hoteli priti do kraja, kjer je bila kamnita miza. A celo, če pot ne bi vodila v tej smeri, bi ob pričetku od juge ne bi mogli ostati v rečni dolini. Zakaj reka je ob tajajočem se snegu s čudovitim bučenjem in bobniči valovila, poplavila okolico ter zalila tudi stezo, po kateri so prej hodili. Sonce se je sedaj spustilo nizko ter rdeče zažarelo. Sence so se podaljšale in rože so pričele zapirati se v svoje čaše. Ni več daleč, je rekel Bober, in jih preko debelega, vlažnega mahu, ki je tako prijetno te v njihovim otrujenim nogam, povedeno v kreber do kraja, kjer so v širokih razmakih rasla sama visoka drevesa. Ob usponu, ki so ga morali opraviti, ob zaključku tega dolgega dne, so se vsi upehali in zasopli. Ko se je Lucija ravno spraševala, ali se je bo posrečilo doseči vrh brez ponovnega daljšega postanka, so se iznenada znašli zgoraj. In pred njimi se je odprl tak razgled. Bili so na zeleni planjavi,
odkjer si videl gost, razprostirajoč se na vse strani, odkoder je segal pogled, razen naravnost spredaj. V tej smeri, daleč proti vzhodu, se je nekaj iskrilo in valovilo. Po moji veri, je Peter šepnil Suzani, morje, sredi te prostrane planote je stala kamnita miza. To je bila velika, temna plošča iz sivega kamna, oprta na dve pokončni kladi. Videti je bila zelo stara. Po vsej površini so bile vanje vklesane nenavadne črke in znamenja, ki bi jih lahko predstavljale črke nekega neznanega jezika. Ob pogledu na nje te je čudo spreletelo. Nato je njihovo pozornost pritegnil paviljon, postavljen na robu planjave. Bil je prečudovit, posebej zdaj, ko ga je ožarila svetloba zahajajočega sonca. S stranicami, ki so bile videti kot rumena svila, ter škrlatnimi vrmi in slonokoščenimi šotorskimi količi. Visoko nad njimi je z drozga visela zastava z rdečim levom in v naskoku, plapolajoč v vetriču, ki jim je vel v obraz z oddaljenega morja. Medtem, ko so se razgledovali, so z desne strani zaslišali glasbo. Ozrli so se in ugledali njega, v kateremu so bili namenjeni. Sredi množice biti so ga obstopila v obliki pol meseca, je stal Aslan. Zraven njega so stala drevesne in vodne vile, dride, driade in najde. Kot jim je nekoč pravil v našem jeziku, ki so igrale na brenkala. Odtod je prihajala glasba. Poleg so bili tudi štirje orjaški kentavri. Njihov konjski trup je bil podoben trupu velikih angleških plečnih konjev. Po svojem človeškem delu pa so bili podobni strogim in lepim velikanom. Tudi sam rok je bil tam, pa bik s četvero glavo ter pelikan, orlek, orel in pes orjak. Ob Aslanovem boku sta stala dva leoparda. Eden je držal njegovo krono, drugi pa prapor. Vendar tako otroci kot Bobra ob pogledu na Aslana niso vedeli, kaj naj rečejo ali stori. Ljudje, ki niso bili nikoli v Narniji, ne verjamejo, da je lahko nekdo dober in zastirujoč obenem. Če je doslej tako mislilo tudi troje otrok, so bili zdaj tega prepričanja ozdravljeni. Vsakič so skušali pogledati Aslanov obraz, jim je zadoščal zgolj pogled na njegovo zlato gribo in velike, kraljevske, dostojanstvene, neopazne oči. V hipu so videli, da tega pogleda ne vzdrže in zašibila so se jim kolena. Stopi k njemu, je Bober prišepnil Petru. Ne, je šepetajoč odvrnil ta. Pojdite naprej vi. Ne, Adamov sin ima prednost pred živalim, je šepetajoč zavrnil Bober. Suzana, je šepnil Peter. Kaj pa ti, dame imajo prednost? Ne, ti si najstarejši, je v dogovoru zašepetala ona. Dlje, ko so se premenkovali, večja je bila njihova zadrega. Peter je nazadnje spoznal, da mora on zbrati pogum. Potegnil je meč iz nožnice, ga dvignil v pozdrav in naglo pozval ostale. Gremo, zberite se. Nato pa stopil k levu in dejal. Prispeli smo, Aslan. Dobrodošel, Peter, Adamov sin, mu je odvrnil Aslan.
Dobrodošli, Evini hčeri Suzana in Lucija. Pozdravljena Bober in Bobrovka. Njegov glas je bil globok in doneč in ob njem jih je prišla vsa zadrega. Bili so srečni in mirni in ni jim bilo neugodno, ker so zgolj stali in molčali. Ki pa je četrti? Je vprašal Aslan. Skušal jih je izdati in je pristopil k ledeni čarovnici. O, Aslan, je odvrnil Bober. Takrat je Petra nekaj spodbudilo, da je rekel: deloma sem bil kriv jaz, Aslan. Ojezil sem se nanj, kar je najbrž pripomoglo, da je zašel na krivo pot. Aslan ni Petra niti z besedo obsodil ali opravičil, marveč samo stal in svojim velikimi očmi nepremično zarovan. Sem se je zazdelo, da nima česa pripomniti. Prosim, Aslan, se oglasila Lucija, ali lahko kaj naredimo za Edmondovo rešitev? Vse bo storjeno, je odvrnil Aslan. Toda nemara bo težje, kot si predstavljate. Potem je nekaj časa znova molčal. Luciji je njegov obraz vse do tega trenutka zdel, se je njegov obraz vse do tega trenutka zdel kraljevski, močan in miroljuben. Zdaj jo je prešinilo, da z njega odseva tudi žalost. A že se je ta izraz porazgubil. Lev je stresel z grivo, zaploskal šapami. Če jih ne bi skril za blazinicami, je pomislila Lucija, bi bile strašne. In zasukal. Najprej pripravite pojedino, cenjene gospe. Odvedite Evini hčeri v paviljon in jim postrezite. Ko sta deklici odšli, je Aslan položil šapo Petru na ramo. Čeprav oblazinjena, je bila vseeno zelo težka in je rekel: pridi, Adamov sin, da ti v daljavi pokažem grad, kjer boš nekoč kraljeval. Še vedno z mečem v roki je Peter odšel z levom na vzhodni rob griča. Tam se mu je odprl prelep razgled. Sonce je ravno zahajalo za njunima hrbtoma. Vsa niže ležeča pokrajina je bila zato oblita z večerno zarjo. Gost, gričevje, doline ter spodnji tok široke reke, ki se je kot srebrna kača vila v daljavi. Še naprej, milje proč, je ležalo morje. Na obzorju se je nebo pusto z oblaki, ob odsevu sončnega zahoda ravno kar rožnato obarvalo. Natanko na kraju, kjer je narnijsko kopno stopalo, se sklanjalo k morju, pravzaprav tik ob ustju široke reke, se je na nizkem griču nekaj svetlikalo. Svetlikalo zato, ker je bil to grad in so se sončni žarki odbijali od oken, obrnjenih proti Petru in v sončnemu zatonu. Dečku se je zazdel kot velika, na morskem bregu počivajoča zvezda. To, o človek, je spregovoril Aslan, to je kar Paravel, kjer stoje štirje prestoli in na enem od njih boš kraljeval ti. Kažem ti ga, ker si prvorojeni in boš zato vrhovni kralj. Peter znova ni pripomnil ničesar. Zakaj v tem trenutku je tišino razparo nenavaden zvok. Zvenel je kot rok, le polnejše. To je rok tvoje sestre, je Aslan zamolklo opomnil Petra. Tako zamolklo, kot bi predel, če si ni preveč nespoštljivo predstavljal leva, ki prede. Peter z početka ni ničesar razumel. Ko pa je videl, kako so vsa druga bitja planila naprej in zaslišal Aslana
z zamahom tace reči: "Nazaj, pustite naj princ izbori čast in slavo." Se mu je posvetilo in z vso naglico je stekel proti paviljonu. Tam se je njegovim očem pokazal strašen prizor. Najade in driade so se razbežale na vse strani. Lucija mu je tekla nasproti, kar so jo nesle kratke nožice, in v obraz je bila bela kot papir. Potem je videl, kako se je Suzana, ki je sledila ogromna siva zver, pognala k drevesu in se zavihtela k višku. Peter je imel zver sprva za medveda, potem pa je videl, da je bolj podobna zlaškemu psu. Čeprav je bila za psa dosti prevelika. V njej je zdajci prepoznal volka. Volka, ki je stal na zadnjih tacah, prednji pa hrastajoč in rečeč iztegoval proti drevesnemu deblu. Dlaka na hrbtu se mu je naježila. Suzana ni uspela zlesti više od druge večje veje. Ena od nog je visela z nje in njeno stopalo je bilo komaj za palec ali dva oddaljeno od hrastajočih čekanov. Peter je ugibal, če mu ne spreza više ali pa se vsaj bolje ne oprime drevesa. Potle je spoznal, da se je polašča omedlevica in lahko za voljo tega omahne z drevesa. Petra ni prevzelo, kako silno junaštvo. Po pravici povedano je tudi njega obšla slabost. Toda kljub temu se je zavedal svoje dolžnosti. Skočil je naravnost nad pošast in ji uperil rezilo meča v bok. Ta udarec pa volka ni dosegel. Plamenajočih oči in široko odprtega gobca se je med besnim tuljenjem naglo kot blisk zasukal proti njemu. Če se bi bil tako razjarjen, da ni mogel premagati revenja, bi bil Peter v trenutku zgrabil za grotanec. Tako pa je ta, čeprav se je vse skupaj zvrstilo prenaglo, za kakršnekoli razmislek, ravno še utegnil počepniti in z vso silo zvrniti meč zvenini nad prednjima tacama, naravnost v srce. Sledil je strašen, zmeden trenutek, podoben nočni mori. Peter je vlekel in potezal, volk pa ni bil videti ne živ, ne mrtev. In je zdaj z razgaljenimi zobmi udaril ob dečko v čelo. Povsod je bila sama kri, vročina in dlaka. Hip zatem je spoznal, da je pošast mrtva, obležala na tleh in izvlekel meč iz njenega trupa. Se je zravnal ter ji utrl pot z obraza in oči. Bolele so ga vse kosti. Zatem je Suzana zlezla z drevesa. Oba s Petrom sta bila nemalo pretresena. Ko sta se objela, in ne bom tajil, da so se njuni poljubi mešali s solzami. Toda v Narniji te za voljo tega nihče ne obsoja. "Brž, brž," je zaklical Aslan. "Kentauri, orli, v goščavju vidim še enega volka. Tamle je, za vašim hrtom. Pravkar se je pognal v beg. Si za njim. Svoji gospodarici je namenjen. Zdaj imate priložnost, da najdete čarovnico in rešite četrtega Adamovega sina." Kot bi mignil, se je ob topotu kopit in prhetanju kril, kak ducet najurnejših biti, izgubilo v vsegoščavi mraka. Peter, ki je še vedno lovil sapo, se je obrnil in poleg sebe zagledal Aslana. "Pozabil si očistiti meč," je rekel Aslan. Imel je prav. Ko se je ozrl po svetlem rezilu in videl, kako je popacano z volčjo krvjo in dlakami, je Petra obljubila rdečica. Počepnil je
in ga očedil ob travi. Nato pa temeljito osušil v svojem plašču. Podaj mi ga in poklekni, Adamov sin, mu je vel Aslan, ko ga je Peter ubogal. Ga je lev s ploščatim delom rezila lahno udaril in rekel: "Stani, sir Peter, volčja smrt in naj se zgodi, karkoli, nikdar ne pozabi brisati svojega meča."